Pozdravljeni v skupini Bhagavad Gita, Dragulj duhovne modrosti. Danes nadaljujemo z 10. poglavjem Bhagavad Gita, kakršna je, in sicer poglavje ima naslov Veličastje absoluta. Danes bomo torej nadaljevali z 19. verzom. Pa bomo najprej začeli kar z uvodnimi mantrami. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam namaskritya naram chaiva narottamam divim sarasvatim vyasam tato jayam udirayet nashta prayeshva bhadreshu nityam bhagavata sevaya bhagavatuttama shloki bhaktir bhavati naishtiki. Namom Vishnupadaya Krishna Prashtaya Bhutale Shrimate Radhana Swamiti Namine. Namom Vishnupadaya Krishna Prashtaya Bhutale Shrimate Bhaktivedanta Swamiti Namine. Namaste Sarasate Deve Gauravani Pracharini Nirvishesha Shunyavadi Paschatati Shatarini. Lep pozdrav še enkrat. Torej, kot smo rekli, nadaljujemo z 19. verzom 10. poglavja. Najprej bomo malo obnovili, zakaj v 10. poglavju gre. In sicer 9. poglavje je Krišna sklenil z mislijo, kako najvišjo popolnost lahko doseže, kdor se preda njemu. Ne glede na to, je človek grešnik, ne glede na poreklo, družbeni stan, ne glede na spol, ne glede na kakršnokoli materialno okoliščino in postopek, da se mi zatečemo k njemu, je, da vzmeri mislimo nanj, manmanabhavamadbhakto, da postanemo njegovi bhakte, torej da mu posvetimo svoje srce, da mu izkazujemo spoštovanje, da mu izkazujemo čaščenje. Ja, no in potem je pojasnil, da njega pravzaprav ne pozna nihče, da je on onkraj vsega ustvarjenega in da je vse ustvarjeno pravzaprav izvira iz njega. In potem je pojasnil, da tudi razne rastnosti, ki jih imamo, živa bitja, izhajajo iz njega, tako tiste, ki nas uklepajo v materialni svet, kot tiste, ki nam pomagajo se dvigniti na transcendentalno raven, onkraj materialne energije. Ja, potem pojasnjuje Krišna, da vsi svetovi, vse energije pravzaprav izhajajo iz njega in modreci, ki ti dobro vedo, mu služijo z ljubeznimi vdanostjo. Ja, to je znak, da se zavedamo svojega pravega položaja, da se zavedamo, kdo smo, je, da se posvetimo ljubečemu vdanemu služenju absolutni božanske osebnosti. No, in taki ljudje, ki se zavedajo svojega položaja v vesolju, v stvarstvu, se osredotočijo izključno na Vsevišnjega Gospoda, mu posvetijo svoje srce in se posvetijo služenju njemu. Ja. No, in ne samo to, da sami tam se posvetijo neki duhovni vadbi, ampak se tudi skupaj v bistvu duhovno napredujejo, se družijo drug z drugim, se drugega razsvetljujejo, se nenehno pogovarjajo absolutni vsevišnji božanski osebnosti in pri tem doživljajo veliko radost in blaženost. Ja, no in takim bhaktam, se pravi, ki resno svoje življenje posvetijo njemu, ne, ki ne živijo v iluziji, da je ta svet namenjen sreči, ne, tega se moramo zavedati, ker vsa živa bitja hrepenimo po sreči in vsako naše dejanje, vsaka naša misel, vsaka naša beseda, ne se zavedamo tega ali pa ne, je v bistvu iskanje sreče. In če mi iščemo srečo na tuzemski ravni,
v okviru materialne energije bomo vsekakor razočarani. Zakaj bomo razočarani? Kot pravi Krišna v petem poglavju Bhagavad Gita, jehi samsparsha boga duha yona evati adyantavantah kantayanateshwara mati buddha. Se pravi, razočarani bomo zato, ker mi smo po naravi večni. In želimo, da je tisto, kar nas osrečuje, ravno tako večno. In ker pa je narava materialne stvari, energije, da je minljiva, nam bo minilo tudi vse, kar nam prinaša materialni svet. In torej, noben, ki je pri zdravi pameti, noče, da tisto, kar ga osrečuje, mine. Zato je vsekakor ranjen, ko pride do neizogibnega konca tistega, kar ga osrečuje. In bolj, ko nas neka stvar osrečuje v življenju, bolj trpimo ob izgubi te stvari. Ja, to je pravilo. Zato moder človek se zaveda, da je iskrica Božjega obstoja. Ne? Mi smo vsi iskrice Božjega obstoja. Mamej vam šo dživa loke, dživa butah sanatna, pravi Krišna v 15. poglavju Bhagavad Gita. Da smo mi njegovi večni amše, sestavni delci, neznatne delci njegove energije. Kot pravi Čaitanja Čaritamrita, Dživara Svarupa Hoj Krišner Nityadas. Se pravi, mi smo po svoji naravi večni Krišnovi služabniki. A se tega zavedamo ali pa ne? Še tak zagriden sem ateist, ves čas 24 ur na dan, brez prestanka služi Krišni. Samo ker ne ve, da služi Krišni, ker služi materialni energiji, eni od njegovih energij, torej služi njemu, ampak služi mu na nepravilen način. Služi mu tako, da skuša osrečiti sebe. Oziroma niti ne sebe, ampak idejo o tem, kaj je on sam. Se pravi, on želi osrečiti materialno energijo, s katero se enači. On se enači z materialno energijo, se pravi s tem vrtincem materialne energije, ki obdaja njegovo dušo. In ker se enači s tem vrtincem, on skuša osrečiti ta vrtinec mrtve materije. In zato je nenehno razočaran, zato ker ta vrtinec mrtve materije se nenehno spreminja. Je tako kot recimo nek tajfun ali nek tajzga, nek vrtinčast vihar. A ne? Se pravi, naše telo je tudi neke vrste vrtinčast vihar, ki nekaj časa obstaja in potem izgine. A ne? No, in mi smo tista oživljajoča sila, ki dajemo temu energetskemu uvoju obstoj. Ki dajemo temu energetskemu uvoju obstoj. Ja, in ker se našemo s tem energetskim uvojem, smo vsekakor razočarani, ker vse, kar je povezan s tem energetskim, materialnim ovojem, mine, a ne? Skupaj z energetskim, materialnim ovojem vred. Ja. In torej smo opeharjeni za vsa naša prizadevanja v našem življenju. In jasno nas zato to pusti v resnici globoko razočarane. Če smo kolikor toliko iskreni v svojem življenju. Ja. No, medtem ko moder človek, ki pa razmišlja o svojem obstoju in o obstoju vsevišnje božanske osebnosti in obstoju absoluta in vsega, kar je pravzaprav, se pravi, da je nek pronicljiv človek, ki razmišlja o obstoju nasploh, se zaveda, da je edina sreča, če se poveže z absolutom, ki je večen. A ne? In mi smo večni, ne? Ta naša oživljajoča sila ali duša,
je večna energija in absolut kot vir vseh energij je ravno tako večen. In čudežno je, da se lahko mi kot skrajno neznatna Anu, živa sila, ne, se pravi ta energetska iskrica, povežemo z pravirom vseh energij. Se pravi z absolutnim zajetjem vseh energij ali Bogom, če se izrazimo po domače. Z absolutnim zajetjem vseh energij ali Bogom. Ja. No in ta odnos je popoln in večen. In nas nikoli ne pusti razočarani. No in zato te modri ljudje nenehno se pogovarjajo o tem in pri tem doživljajo veliko radost in blaženost. In takim modrim ljudem Krišna sam da razum, s katerim ga lahko dosežejo. Ja. In temu služijo z ljubeznimi danostjo. No, in potem on sam tudi vstopi v njihovo srce in razsvetli jim z baklo znanja, da ga lahko se pravi, vstopil pravzaprav v njihovo ljubezen, v njihovo srce, da jim razsvetli iz bakla znanja srce, da se prenehajo enačiti s tem materialnim ovojem. Ker mi smo v materiji izključno zaradi nevednosti o svojem pravem jazu. Ker se enačimo, smo v iluziji in se enačimo s tistim, kar nismo. Ja, no in potem Arjuna naprej se začne zavedati, s kom ima opravka in izjavi, ja, ti si vrhovna duhovna razsežnost in ti si najčistejši in najvišje prebivališče in tako naprej. Ampak tega ne pravim samo jaz, ampak pravijo tudi vsi veliki modreci, kot so Narada, Asita, Devala, Vyasa, da so sami največji modreci v vesolju. Recimo Vyasa, Narada je modrec, ki potuje po vseh svetovih in znanja Božjo slavo. Vyasa Dev je avtor vseh ved in tudi Božja inkarnacija. No in tega se pravi, ne pravim jaz, samo jaz, ampak pravijo tudi vsi ti modreci. In ne samo, da to pravijo vsi ti modreci, ampak praviš tudi ti sam osebno. Ja, no in potem mu pa Krišna izrazi Arjuna željo, da bi ga, da bi ga videl. Ja, da bi videl njegovo mislično moč. Ne, to smo mi pol tako zadnjič to prebrali o tem. In ne samo to, da bi videl to, ne, da bi spoznal njegovo veličastje, ampak da bi bil to vir premišljevanja. Zakaj je to pomemben? Da imamo, da imamo nekaj opremljivega, da lahko razmišljamo o Bogu. En vers iz svetih spisov pravi, Oma pavitrah pavitrova sarva vastanga topiva, jah smarit mudri kakšan sabah je bjantra šuči. Se pravi, če mi mislimo na lotoso okega vsevišnjega gospoda, se očistimo od znotraj in od zunaj. Se pravi, se rešimo te nevednosti, v kateri smo, in se lahko dvignemo na transcendentalno raven. Ja, in drug vers pravi, smrtavih se tatam višnur, vi smrtavih na džatoči, srve vidi nišedah sir, etar eva kinkara. Se pravi, to pomeni, da vse vede, ki imajo nešteto raznih zapovedi in prepovedi, v bistvu vseh teh zapovedi in prepovedi ved in drugih svetih spisov, je ena sama zapoved in ena sama prepoved. In ta ena sama zapoved je vedno se spominja i Krišne, Boga, in druga, ki je prepoved, je
nikoli ga ne pozabi. Tudi recimo 10 božjih zapovedi imajo ravno tako zapovedi in prepovedi. Recimo zapoved je: veruj v enega Boga. In potem prepoved je: ne skruni božjega imena. Ja. Ali pa ne nečistuj, ali pa ne pričaj pokrivom, ne kradi. In zapoved, na primer: spoštuj očeta in mater, da boš dolgo živel in ti bo dobro na zemlji. Ja, skratka, vsi sveti spisi so polni raznih zapovedi in prepovedi, ampak bistvo vseh teh je, da se zmeraj spominjamo Boga, in bistvena prepoved je, da ga nikoli ne pozabimo. Vse druge zapovedi in prepovedi so samo sluškinje te ene same zapovedi in te ene same prepovedi. Ja, no, in zdaj klek Arjuna sprašuje: katam vidyamaham yoginstvan sada parichintayam. Se pravi, kako zdaj lahko zmeraj mislim nate? To je zdaj bistvo duhovnega sporočila, da mi zmeraj mislimo na Krišno, na Boga, tako ali drugače. Ja, in potem: v katerih podobah se te lahko spominjam, sprašuje. Ja. In potem, in kaj še tukaj zanimivo, pravi: nikoli se ne zasitim poslušanja o tebi. Se pravi, nikoli me ne postane dolgčas. Ker Krišna ima nešteto raznih podob, nešteto raznih zabav, in tako da lahko nenehno uživamo v Krišnovih zabavah. Ja. Kaj le pravi: bolj ko poslušam, bolj si želim okušati nektar tvojih besed. Ja. Ok. No, zdaj smo nekako dali oris tega, o čemer govori Bhagavad Gita v začetku 10. poglavja. No, in zdaj spregovori sam Krišna spet. In pravi: Šri Bhagavan Uvaša, to pomeni: Vsevišnji Gospod je rekel. Pravi: Hanta te katejša mi divja hajatma mi bhutel, predanete krušešta nastjan to vistarasya mi. In pravi: Hanta te katejša mi. Ja, hanta, ja, pravi. Opisal ti bom katejša mi, opisal ti bom svoje veličastne pojavne oblike, ampak ne kar vsega, ne kar jih, to bi lahko sedela tle celo večnost, ampak pravi: le glavne med njimi, o Arjuna, kajti moje veličastje je brezmejno, je brezmejno. Nastjan to vistarasya mi, se pravi, antah pomeni konec, na asti ni konca. Na asti. Antah. Se pravi, ni konca moje razsežnosti. Krišna prežima vse. Zato Krišna ne pozna konca pravzaprav. V resnici ničemur ni konca v vsem stvarstvu. Materialna energija se samo preobraža. Konec je samo iluziji, da je nekaj v bistvu trajna podoba neke energetskega vrtinca, če se tako izrazimo, kot sem prej rekel. Se pravi, mi živimo v svetu materialnih vrtincev, če se tako izrazim, energetskih vrtincev. In ti energetski vrtinci, tako kot če ste kdaj opazovali kakšno reko. Ta reka, čeprav je zmeraj ista reka, nikoli ista reka in nikoli nimamo iste vode, in niti se ne vede isto nikoli ta voda. Ma zdaj tukaj en vrtinec in tam drugje ima en vrtinec, in tle ima take valove in drugačne valove, in vsi ti valovi in vrtinci prihajajo in odhajajo. In nikoli več ne bo takega vzorca, nekega odseka reke, kot je bil ta trenutek, kot se odvija ta trenutek pred nami. Ja.
No, in ravno tako je materialna energija, je ravno tako en ples elementov, tako kot je reka, ples elementov, ki prihaja in odhaja. Ampak to prihajanje in odhajanje je večno, je brez začetka in brez konca. In ta energija je vseobsegajoča. Ja. Tako da ni samo, kot Krišna pravi, moje veličastje je brezmejno, da nima konca, se to nanaša na vse njegove pojavne oblike, tudi na materialni svet. Tudi v materialnem svetu je njegovo veličastje brezmejno. Materialni svet je ravno tako neskončen. Nima konca, nima ne začetka, nima ne konca. Ampak značilno za materialni svet je, da se nenehno spreminja, da nič ni trajnega, kar mi zaznavamo, nobena pojavna oblika ni trajna. Medtem ko razlika z duhovno energijo je, da so vse oblike duhovne energije trajne, večne, brez začetka in brez konca. Zato je duhovni svet, duhovna energija za materialno energijo nedoumljiva. Naš um, naš razum sta materialna energija, sta subtilna materialna energija, kot smo to spoznali v 7. poglavju Bhagavad Gita. Bumira po na lovo juhu, kamano budrivača, hankara iti ame, bina prakritir aštada. Ja. Se pravi, um in razum sta subtilna materialna elementa in zato ne morete prodreti v transcendenco. In v transcendenci so vse energije v bistvu, so tudi v materialni energiji večne, ampak so vse tudi podobe, pojavne oblike so ravno tako večne. In ni ne začetka in ne konca. Ja. Ok. In se pravi, tudi Krišna veličastje je brezkončno, neskončno. In potem naprej pravi, aham atma gudake še sara buta še jesete, aham adišča madjem če buta nam anta evača. In sicer to pomeni, jaz sem nad duša, ki prebiva v srcu vsakega živega bitja. Kle pravi, aham atma gudake še, jaz sem jaz. On je bistvo vsega živega. Aham atma gutakeša, sarva buta šajasita, ki v bistvu prebivam v srcu vsakega živega bitja. Se pravi, vir življenja, z drugimi besedami. Bog je vir življenja v vseh živih bitjih. V vsakem atomu, v vsakem medatomskem prostoru, da poteka ta materialni ples, o katerem smo zdaj govorili že kar nekaj časa, ga mora ravno tako nekaj oživljati. Nič se ne poteka v tem svetu brez življenja. Da veter piha, da dež pada, da se zemlja vrti, in vse drugo vesolje, da funkcionira, da se to teče, če se tako izrazim, mora to materijo nekaj oživljati. To ne poteka samo od sebe. In recimo, da se elektroni vrtijo v atomu in protoni in tako naprej, okrog jedra. Vse to mora nekaj oživljati, mora neko energijo od nekje prihajati. In to energija prihaja od žive sile in ne od mrtve materije. Mrtva materija se spremeni v prah, to je vse. In nima sama po sebi neke sile. Ta sila prihaja od življenja. Ja, in absolutna božanska osebnost je ta temeljna živa sila,
ki prežema vso energijo, tudi materialno energijo, in ona oživlja materialno energijo. Ja, tako. In potem lahko vse deluje. Lahko vse deluje. Čim duša, recimo, zapusti telo, materialno telo nima več žive sile in začne propadati. Ga nič več ne pogana okrog. Mrtvo telo, ne bo naredil nobene škode. Niti dobrega, niti škode. Ja, se pravi, živa sila je tista, ki oživlja mrtvo materijo. Ja, tako. No, in zdaj on je nad duša ali nad jaz ali jaz vsakega živega bitja. Ja. In pravi, jaz sem začetek, sredina in konec vseh živih bitij. Se pravi, on je duhovna razsežnost živega bitja, iz njega živo bitje izhaja, ne, kot smo spoznali v 8. verzu 10. poglavja, ko pravi, aham srva se prabhava umatah sarvam pravartate. Se pravi, jaz sem vir vseh duhovnih in materialnih svetov. Vse izvira iz mene, ne, se pravi, tudi živa bitja smo del tega. Se pravi, jaz sem začetek, čeprav je vse brez začetka, sredina in konec. Se pravi, on, iz njega izvira tako živo bitje kot živa sila in vse njegove druge pojavne oblike, se pravi, telo, na grobi in subtilni ravni izvira iz njega. Ja. Ok. In potem naprej pojasnjuje, zdaj pa tukaj najprej je podal Krišna nek temelj, na katerem bo gradil naprej opis svojih pojavnih oblik. In kar sledi zdaj v nadaljevanju 10. poglavja, je pojasnilo, kako je pravzaprav bistvo vseh stvari Krišna. In pravi, Aditya nam aham Vishnur, Jyotisham ram Shuman, Mričir Marutam asmi, Nakshatra nam aham Shashi. Ja. In zdaj pravi, torej med Adityami sem Vishnu, Aditya nam aham Vishnur. Ja. Aditye so polbogovi, so polbogovi, ki izvirajo iz Aditi. Aditi. Ja. Aditi je žena Kašjapa Munija. Ja. In samega Pradžapatija, se pravi zarodnika živih bitij. In iz nje izvirajo polbogovi. Ja, in on je Višnu med njimi. On je Višnu. Ali Vamana Deva. Ja, ena to je ena od božjih podob. Ja, Aditya Namaham Vishnur, Jyotisham Ravir Amshuman. In med svetlečimi telesi, nebesnimi telesi, sem bleščeče sonce. Ja, med izvori svetlobe sem bleščeče sonce. Med Maruti sem Mariči, med zvezdami pa mesec. Ja, se pravi, med ozvezdi, prav, nakšatra, to so ozvezdja, med ozvezdjami sem mesec. Se pravi, mesec je najbolj očitno nebesno telo na nočnem nebu, ne, svetleče, in je se pravi, najpomembnejši za ljudi, je mesec. Ne. Od njega smo zelo odvisni. Vidimo, da se razni ciklusi dogajajo glede na mesec. Ne. Ženske so zelo povezane z mesecem. Potem plimovanje je povezano z mesecem. Celo življenje ravnamo po mesecih. Od 12 mesecev ima vsako leto, ne, ki se pravzaprav vežejo na ciklus luninih men.
Ja, tako da mesec je izredno pomemben za človekov obstoj. Potem pojasnjuje naprej vedanam sama vedo osmi. Se pravi, med vedami sem sama veda. Ali veda, ki vsebuje hvalnice o Vsevišnjem Gospodu. Se pravi, vedanam sama vedo osmi, devanam osmi vasavah. Med devami, med polbogovi, sem Vasava ali Indra. Indra. Indrijana manaščasmi. Ja, med čuti sem um. To je zelo zanimivo. Med čuti sem um. Zakaj je to zanimivo? Zato, ker ponavadi ne prištevamo uma k čutom, ampak um je v resnici kralj čutov. Če um umaknemo od čuta, potem nič ne zaznavamo. Naprimer, če spimo, nam lahko nekdo odpre oko in pokaže neko sliko, se pravi, svetloba pade na našo roženico in gre signal tudi v možgane, a ne, kamorkoli že. Potuje po teh živčnih celicah in povezavah, ampak mi ničesar ne zaznamo, zato ker naš um ni prisoten zraven. Ali pa gotovo imamo, vsi imamo to izkušnjo, da se nekam udarimo in niti ne vemo, da smo se udarili, dokler nas čez nekaj časa ne opazimo, da nas nekaj boli, pa sploh ne vemo, kam smo se to udarili. Se pravi, takrat z mislimi smo bili z mislimi nekje drugje in nismo opazili tega udarca. Ena znanka je razlagala, da je bila vratarka pri rokometu in si je med tekmo zlomila zapestje. Ampak je bila toliko v žaru igre, da sploh ni opazila, da si je zlomila zapestje. Šele po tekmi, ko je snela rokavico in videla, da je roka zatehla in da je čisto visi nekam po svoje, je v bistvu se zavedla, da ima zlomljeno roko. Ampak tega sploh ni opazila med samo tekmo, ker je bila toliko v žaru tekme, da ni bila pozorna na nič drugega. Ja, se pravi, kamor mi vložimo svojo pozornost, kamor usmerimo svojo umsko energijo, tistih stvari se zavedamo in drugih ne. Zato je v duhovnem življenju ključnega pomena obvladovanje misli, obvladovanje uma. Ja, in to je skupno pri vseh vrstah joge, je obvladovanje misli na prvem mestu. Ja. In zato mi redno izgovarjamo maha mantro, se pravi mantro, manas trajati, a ne, se pravi zvočno vibracijo, če se tako izrazim. Se pravi, izgovarjamo transcendentalni zvok, ki osvobaja um, oziroma kaj to pomeni, da ga osvobaja, ne da je to zdaj pa rešen vseh stisk in skrbi, to je tudi stranski učinek tega sicer, ampak zares svoboden um pomeni, da je povezan z Bogom v ljubečem, vdanem služenju. To je edina svoboda v resnici. Da, ker smo Jivara Svarupa Hoi Krišnar Nitya Das, ker smo večni božji služabniki po svoji naravi, po svoji večni naravi, je v resnici povezava z Bogom v ljubezni in vdanosti edina osvoboditev, edina prava osvoboditev. Ja. Zato manas trajati, osvoboditev uma, pomeni zaposliti ga z ljubečim, vdanim služenjem Krišni, Bogu in nič drugega. Ja. No, in mahamantra Hare Krishna, a ne? Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, nas poveže z absolutno božansko osebnostjo, s Krishno,
v ljubečem danem služenju. Torej nas popolnoma osvobodi. Nas popolnoma osvobodi. Ja. In Indrijana manaščasni, se pravi, tako kot um osvobodimo z mantro in z ljubečim vdanim služenjem, siceršnjim, tako tudi vse čute osvobodimo na tak način. Da jih zaposlimo v ljubečem vdanim služenju Bogu. Okay. In Buda nam asmi četana. In med živimi biti sem zavest. Torej sem zavest v živih bitih. Zavest je znak življenja, pravzaprav. Vsako živo bitje izraža neko stopno zavesti. Tudi v materialnem svetu. Ne? Tudi rastline kažejo stopno zavesti. Neko stopno zavesti. Recimo, če obrnemo rastlino proti oknu, se bo vsa rastlina obrnila k viru svetlobe. Ne? Se pravi, ima neko zavest in si prizadeva za svoj, za srečo. To, kar smo prej govorili. Za svoj obstoj. Za svoj obstoj. Za svoj srečni obstoj. Ja. Od mravlje do rastline in do najbolj razumnih živih bitij si v bistvu hrepenimo po enem samem, po sreči in ljubezni pravzaprav, ne? Ja, po svojem srečnem obstoju. Ok. Če ima kdo kakšno vprašanje, ga lahko postavi. Da bomo še kaj odgovorili. Zdaj nekaj časa imamo še na voljo. Ok, zdaj enkrat ni še nič vprašanje, gremo naprej. Rudra nam še enkrat čas mi, vitejša jekša rakša sam. Vasunam pavakah čas mi, meru šikra namaham. Ja. Zdaj pa pravi, Rudra nam Šankaraš časni. Med Rudrami, se pravi temi bitji, ki uničujejo svet, sem Šankara ali Šiva. Šiva je božja inkarnacija, guna avatara, se pravi, ki je zadolžena za uničenje. Se pravi, on je vladar tamasa, ali gune teme, gune nevednosti. Ja. Potem imamo Bramo, ne, ki je vladar gune strasti, in Višnuja, ki je vladar vrline in je onkraj materialne energije. Ja, in med rudrami, se pravi, temi uničevalci sveta, sem Šankara, se pravi njihov vodja ali Šiva. Sem Šiva. Ja. Potem Viteša Jakša Rakšasam. Med Jakšami in Rakšasami. Rakšase so v resnici neke oblike krvosesov. Sem zakladnik polbogov Kuvera. Se zanimivo, se pravi, da glavni zakladnik, se pravi, tisti, ki ima največ denarja, so krvosesi. Tudi v vesolju, a ne? Tudi v vesolju. To je zanimivo. Se pravi, je vir materialne energije, se pravi, sreče, obilja, tako imenovane sreče, a ne? Je povezan s tistimi, ki imajo trdno vero v materialno srečo. Ne? Se pravi, z tistimi, ki so odločeni, da bojo dosegali čutno srečo v tem svetu. Ne? Otepljivo materialno srečo. Ja, in potem so oni gospodari bogatstva. In tudi v tem svetu vidimo ravno tako, ne? Največje bogatstvo je v rokah večinoma raznih rakšas, se pravi krvosesov.
Ja. In isto je tudi na celi vesoljni ravni, ne samo na zemeljski ravni. Vasu nam pa kakščasmi, in se pravi med raznimi vasuji, to so neke višja bitja, sem ogen ali agni, pavakah pomeni ogen. Ja. In med gorami sem Meru. Meru je gora, ki je znana po veliki količini naravnih bogastev, kjer piše prav pa v komentarju. To je v bistvu gora na nekih višjih svetovih, ki ima neznanske razsežnosti in tako naprej. Ja. Ok, tukaj imamo eno vprašanje. Omenili ste, da tako um kot čute osvobodimo z ljubečim danim služenjem. Katere so temeljni elementi, ki jih mora imeti ljubeče vdano služenje? V čem se loči od navadnih dejavnosti? Ja, hvala, Marcel, za vprašanje. Torej, kateri so temeljni elementi, ki jih mora imeti ljubeče vdano služenje? Ja. Glavna stvar z ljubečega vdanega služenja je, če pogledamo definicijo ljubečega vdanega služenja, je Anja Bilašita Šunjam, Gjana Karmadja Navritam, Anukulena Krišna Anušilanam, Bhaktir Uttama. Ja. In kaj zdaj to pomeni? Anja Bilašita Šunjam. To pomeni, da nimamo nagnjenja k drugim željam kot ljubečim vdanim služenjem. Ne, se pravi, tudi če imamo mi zaradi svoje pogojene narave še nešteto drugih želja, ki niso neposredno povezane z ljubečim vdanim služenjem Bogu, se moramo zavedati, da se to nič drugega kot ovira da bi dosegli resnično srečo, resnično dobro v tem svetu. In zato se skušamo rešiti teh drugih želja. In to je Anja Bilašita Šunja. Zato, ker ta pripona Anja Bilašita, Anja Bila, drugače bi bilo, da nimamo drugih želja, bi bilo Anja Bilaša Šunja. Ampak zdaj pa ni Anja Bilaša, ampak je Anja Bilašita. In ta Anja Bilašita pomeni, da ne da smo brez drugih želja, ampak da smo brez želje po drugih željah. Se pravi, brez nagnjenja k drugim željam. Da se v resnici hočemo rešiti teh drugih želja, ki nas odvračajo od čistega ljubečega vdanega služenja Krišni, ki nam našo pozornost odvrača od ljubečega vdanega služenja Krišni. Ja, se pravi, Anja Bilašita Šunjam. Šunjam pomeni praznina, nič. Nobene druge želje ne smemo imeti. Oziroma se moramo odreči vsem drugim željam, tudi če jih imamo. In se jih znebiti. Ja. Gjana Karmadi Anavritam. In potem pomeni, da naše bhakti znanje o duhovnosti in naše dejavnosti, ki jih počnemo v tem svetu, ne zakrijajo bhakti. Se pravi, Anja Bilašita Šunjam, Gjana Karmadi Anavritam. Avritam pomeni prikrit. Anavritam pomeni neprikrit. Gjana je znanje, karma je delovanje. Se pravi, da naše znanje o duhovni razsežnosti ne prekrije naše vdanosti. To pomeni, recimo, da bi znanje o tem, da živa bitja trpijo posledice svojih dejanj, karmične posledice, rekli, ja, to je vse, se dogaja pravično, trpijo samo zaradi svojih dejanj, druga živa bitja, in se pravi, mi ne bi nič naredili v njihovo dobro. Medtem ko bhakta služi Krišni v vseh pogledih in služi tudi zato,
Ker se zavedati, kot so tukaj rekli, da je aham atma gutake še sada buta še jasita, se pravi, da je Krišna je atma vseh živih biti, se pravi, njihov nadjas, njihova nadduša. Mi skušamo služiti Krišni v vseh živih bitih. Ne? Zato nam bi tako razmišljanje, da si to so se živa bitja zaslužila, svoje karmične posledice, bi nam ovirali našo bhakti. Ne? Se pravi, mi tako uporabljamo duhovno znanje, da nam ne ovira naše bhakti. Se pravi, služimo tudi drugim živim bitjem na tak način, da in to na vseh ravneh, pravzaprav. Se pravi, na telesni, duševni in duhovni ravni. Služimo vsem živim bitjem. Po svojih zmožnostih, seveda, in skladno s tem, kako lahko živim bitjem najbolj pomagamo, da se povežejo z Krišno. Ja. Ok. Se pravi, to je zunanji del, a ne, se pravi, nekaj, kar ni bistveno za bhakti, ampak je pomembno iz tega stališča, da nas kaj ne onesnaži naše bhakti. Se pravi, naše želje, da se odrečemo drugim željam kot služenju Krišni, to je prva stvar. In druga stvar je, da nam duhovno znanje in delovanje ne prekrijeta naše bhakti. Ja, to so zunanje stvari. In potem bistvo pa je anukulijena Krišna anušila. Anukulijena pomeni, da smo Krišni naklonjeni. Ker recimo v Krišnovo zadovoljstvo. In druga stvar je Krišna anušila nam, se pravi, da delujemo za Krišnovo zadovoljstvo pod vodstvom nekega duhovno razsvetljenega duhovnega učitelja, nekega bhakte, ki nas vodi na duhovni poti. Ja. In lahko sicer neko živo bitje služi Krišni, tako da je Krišni všeč, a ne? Ampak ne z naklonjenostjo. Naprimer, Krišna se rad tudi bori, a ne, zato pride tudi v materialni svet, da se lahko bori. Ampak tisti, ki služijo Bogu s sovraštvom, tako je recimo Kamsa nenehno mislil na Krišno, ampak v strahu. Bolj je bil zatopljen v misli na Krišno kot praktično, skoraj kot večina bakt vseh časov. Nenehno je mislil na Krišno non-stop. Vse od tiste poroke naprej z Devaki, ko mu je nebeški glas razodel, da ga bo Devakijin osmi sin ubil. In do smrti je nenehno 24 ur na dan, se pravi, tam več kot 11 let nenehno meditiral o Krišni. Ja, se pravi, ampak mu ni meditiral o njem z naklonjenostjo. Ni bilo z bhakti, ampak je bilo s sovraštvom in strahom. Ja. No, tako da, zelo pomemben vidik naše bhakti, a ne, je anukuljena, se pravi, da smo mu naklonjeni. Kulja pomeni breg. Anukuljena pomeni, da smo v bistvu na istem bregu s Krišno. A ne, tako kot tudi v slovenščini rečemo, če se kdo ne mara med sabo, da si stojijo na nasprotnih bregovih. No, in tukaj pravi ta definicija bhakti, da smo na istem bregu s Krišno. Da se ne stojimo na nasprotnih bregovih, ampak da smo na istem bregu. Anukuljena, Krišna anušila nam in da torej delujemo za Krišnovo zadovoljstvo. To so bistvene stvari. Ja, in to so temeljni elementi bhakti, a ne, ki jih mora imeti ljubeče vdano služenje ali bhakti in loči se od navadnih dejavnosti ravno po tem, kam imamo usmerjen fokus. A ne. Materialna dejavnost je, kot smo že prej rekli, fokus, osredotočenost je usmerjena na osrečevanje materialnega vrtinca, našega materialnega ovoja, energetskega materialnega ovoja. Ja. Medtem ko bhakti ali ljubeče vdano služenje
je osredotočenost na zadovoljstvo sebične božanske osebnosti. To je znak bhakti. To je znak bhakti. Medtem ko znak materialne zavesti je osredotočenost na osrečevanje našega zunanjega materialnega energetskega ovoja. Ne. Ja, to je razlika. To je razlika. In posledica je jasno očitna. Pri zadovoljevanju našega energetskega zunanjega ovoja postanemo prej ali slej nesrečni, nas to onesreči. Medtem ko pri osredotočenosti na osrečevanje vsevišnje božanske osebnosti nam to povečuje srečo iz koraka v koraka, ne, na vsakem koraku pravzaprav. Kot smo rekli na začetku 9. poglavja, Raja Vidya, Raja Guhyam, Pavitram Idamutamam, Pratyaksha Vagamam Dharmyam, Susukam Kartam Avyayam. Se pravi, prinaša čisto v danes služenje najvišjo obliko radosti. Ja. Super vprašanje, Marcel. Hvala. Zdaj, novih vprašanj za enkrat ni. Jaz vas vse vabim, da pridete naslednjič, že aprila, se pravi, kaj je to, 6. april. Ali je 7. april? Se pravi, verjetno ne 6. Samo moment, da pogledam na koledar. Sedmi april, ja. 7. april je naslednji teden. Tako da nadaljevali bomo z opisovanjem Krišnovih veličastnih pojavnih oblik. Tukaj je še kar en lep zajeten kup in so zelo zanimive in bomo še marsikaj zanimivega povedali v zvezi s tem. Ja, jaz se vam najlepše zahvaljujem za vašo pozornost. Tako se imejte, lep pozdrav in se vidimo naslednji teden, če Bog da. Hare Krishna.